Svindala, ki je danes presenetil z odličnim šestim rezultatom prve vožnje, Šporn pa že s težavami zgoraj, kar seveda ne obeta dobrega vmesnega rezultata. V letošnji sezoni je že drugo mesto na tekmi evropskega pokala. On ima tudi edini fiksno mesto prav na njegovo ime zaradi uvrstitve med prvih tri v skupnem seštevku evropskega pokala v lanski sezoni. Morda, če lahko pri njemu rečeva, ravno kako težak preboj... Škoda, blizu je bil 30-terice, dajmo... Kako težak preboj je iz tekem evropskega pokala in potem na tekmah svetovnega pokala? Mislim, da mu bo uspelo. Bravo! Bravo, Andrej Šporn, boril se je do konca in tako je tudi prav. Zadovoljno.